Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja. Navedite vaš namen, uporabite meditacije kot orodja, da se bosta preboj kompresije in dogodek zgodila na najhitrejši, najbolj gladek in najboljši možni način. Predstavljajte si izžarevanje stebra svetlobe iz galaktičnega centralnega sonca skozi vsa bitja luči znotraj našega sončnega sistema, nato pa potuje preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si še en steber svetlobe, ki se dviguje iz središča Zemlje preko vašega telesa navzgor proti nebu k vsem bitjem luči našega sončnega sistema in galaksije. Sedaj sedite v dveh stebrih svetlobe, katerih svetloba istočasno potuje navzgor in navzdol. Ta stebra svetlobe ohranite aktivna nekaj minut.
Predstavljajte si, kako se vijolični plamen širi po vsem površju zemlje in sublunarnem prostoru ter pretvarja negativne energije. Predstavljajte si, kako se širi po vseh preostalih področjih pod nadzorom temnih sil in pomaga silam noči osvoboditi in ozdraviti ta planet. Predstavljajte si, kako se beli ogenj Anj širi po vsem površju zemlje in sublunarnem prostoru ter pomaga silam luči pri odstranjevanju in transmutaciji vseh preostalih negativnih plazemskih entitet, črvov, Yaldabaotha, vseh negativnih orožij temnih sil, kot so bombe s toplet delci, ter usmerjena energijska orožja, plazemska orožja in skalarna orožja, ter vseh preostalih temnih sil in energij. Predstavljajte si, kako na zemlji in v celotnem stvarstvu ostane samo svetloba. Sedaj si predstavljajte, kako mehka, rožnata, zdravilna, božanska ženska energija zdravi vse ljudi sveta njihovih preteklih travm in prinaša mir, harmonijo, razumevanje, obilje in enotnost.
Predstavljajte si, kako ta mehka rožnata svetloba po vsem svetu zdravi misli in srca vseh ljudi. Predstavljajte si, kako vsi delavci in bojevniki luči, kot tudi iskalci resnice, enotno sodelujejo pri nastanku nove zemlje. Predstavljajte si, kako vsi zemljani praznujejo in z veseljem sodelujejo pri ustvarjanju naše nove realnosti, kjer lahko vsi prejmejo to, kar potrebujejo in svobodno izberejo življenje, kakršnega si želijo. Predstavljajte si, kako sile luči prispejo k celotnemu zemeljskemu površju in kako se odvije dogodek, ki bo končno osvobodil planet Zemljo. Zmaga luči.